O, zlato. Wow. Kaj pa je to? Ja, probaj. O, vroča čokolada. Ja. In kaj pomeni ta vroča čokolada? Ja. Danes sem si zamislil en spravni randi. Spravni randi? Spravni randi. Prišel sem na idejo, da bi te presenetil z tem randijem. Se veš, prejšnji teden sva imela pač malo, tako kot pač pride, a ne? Ni bilo najboljše in sem si zamislil, da imaš čokolado, da se bova malo posladkala. Res je. Pa da bi en randi bil, no. Že dolgo nisem nekako tako povabil, nismo imeli tudi zakonski in zdaj pa je prilika, pa bo to samo za najo, res randi. In kaj bova počela? Jaz sem si zamislil, da bi tako čokoladico imela in si pogledala en tvoj najljubši film. Najljubši. Najljubši. Najljubši, oni tisti. Tvoj. Moj. Tisti. Dobro veš, kateri. Edelweiss. Točno, ja. Zlato. Ja, super, super. Tako sem si zamislil. Lepo. In to je krona današnjega dne. Mislim, danes sem jaz res. Res je krona. Posebej vesela. Po tolikih dnevih, tednih sva bila zopet pri Maši. Res tam, ko smo peli tisto pesem Vstopno, wow, meni so tekle solze. Čeprav je bil samo spet kliče na zvenčeni maj, ampak vendarle zopet biti v cerkvi, zopet prejeti Jezusa. Meni je bilo to. Res je to en dar, res. Ja. Jaz sem komaj čakal, zmeraj sem imel, kdaj bo trenutek, pa kako bo vse skupaj in danes je bil res en blagoslov in ko sem sedel zrl v oltar, sem rekel uživo, ne tisto pred televizijo, uživo poslušati Božjo besedo, pridigo, to je to. In še potem obhajilo, sprejeti Jezusa, ga dati v svoj tabernakel in ga lahko nosiš. V tebi je, ni tisto, vse je duhovno obhajilo, ampak to je čist nekaj drugega. Res. Samo veš, samo veš, meni je bil pa ta čas karantene, oziroma je, pa ena posebna milost te jutranje papeževe maše, to drugače ne bi mogli mi spremljati, sploh pa ne z temi lepimi prevodi brata Mirana Špeliča, ki tudi res... Včasih sem imel priliko, da sem bil lahko pri naši. Ja, in včeraj, ko je govoril ravno o tem, če se spomniš, kako se Božje dobro bori z hudim, s hudičem, in da se zlo vedno zaganja, in da bi bilo s cerkvijo nekaj narobe, če se hudič ne bi nič zaganjal, če bi bilo vse lepo, da to ne štima. In sem potem res premišljevala o tem na enem tednu, prejšnjem, oziroma tem zdaj, ki je potekal, in to najno molčečnostjo in neizrečenimi stvarmi, ki so se kopičile, da tudi midva, če sva Božja, potem se hudič zaganja v naju, in slej ko prej je bilo to za pričakovati, se spomnim, kako sva si pripravila te randije, sva že imela prejšnji vikend, ko sva bila na seminarju spletnem, isto je bila čokolada vroča, printana gradiva, ne vem, jaz tam na počivalniku, ti tukaj, in sva gledala in v bistvu sva bila 7-krat že na tem seminarju, pomagamo nositi bremena drug drugemu, ampak kot delavca, kot sodelavca
In velikokrat je to morda tudi izgovor, da si nisva vzela časa zase. Velikokrat si ga ne moreva, ampak včasih si ga bi pa lahko, ne? Pa nisva. In jaz sem tako res, taka pričakovanja sem imela od tega seminarja, koliko bova poslušala, si zapisovala, potem se bova usedla, spila to čokolado, do konca se pogovarjala, pa kar ni steklo. Pa kar ni steklo. Prvi dan še morda malo, drugi dan. In potem res, ko se spomnim, koliko je vrelo v meni, ne, koliko zopet tisti glas notranji, ki ga ne moreš utišati. In res bi se ti rada opravičila. Zato, ker sem izrekla par krepkih besed, ne, torej stvari, ki sem jih čutila na neprimeren način, sem bila preglasna in sem te verjetno prizadela in se ti opravičujem in sem ti... Jaz bi se ti pa opravičil z moje strani. Ker ti pač nisem tisto, ko si imela ti željo, da bi se pogovarjala, jaz sem pa molčal, nisem vedel, kaj bi povedal. In sem kar poslušal, ti si pa govorila, izlila si. Vse sem se zamislil, ampak ni bilo z moje strani tisto, kar bi bilo potrebno, da bi se pogovorila, od nas so si izmenjala mnenja in te stvari. In potem je bilo konc, nastal je molk. Ampak to morava popraviti. Jaz mislim, da danes sva začela s tem, res sem ti hvaležna, da si se to spomnil, ful si me presenetil, sem prej ni napeti knjigi, ampak rade volje pustim ob stran, ampak jutri bi pa, mogoče pa res zvečer po Maši, ko si bova jo ogledala na Facebooku, ko bova pri Maši prisotna, bi pa pol vzela te najne kamne, tam najna kamna, ki jih imava. Še zmeraj ne čaka, ja. Ja, še zmeraj čakata in bi potem šla do jezera, res teh nekaj kilometrov tja bo priložnost, da si poveva, da začrtava zopet, da ščistiva vse, kar je bilo, koliko se da. Potem pa greva na tisti najn. Tisti najn konc, ja, tisti najni klopci. In potem vrževa te kamne v to vodo in si predstavljava, da je to jezero Božjega usmiljenja. In potem bo super naprej. Veš kaj? Zdaj, glej, ura. 8:45, film traja 3 ure. Tako da daj hitro, ker bova zdaj se malo v ponedeljek. Ok, bom kar vklopal. Daj. Komaj že čakam? Komaj čakam. Sama? Bo? Evo ga. Evo ga. Te gore. Ja, Ej. Lej, a vidiš tam? Lej. A so? A ne da? A vidiš? To so naši diževci. Ja. Ej, pozdravljeni. Dober večer. Dober večer. Ste da jo zmotli pri najinem pogovoru. Takle mava, no. In upam, da bova jutri to zgladila, da bova zopet malo pobrusila najin diamant, najine diamante, da si bova pomagala. Lep večer vsem, mi da bova pa zdaj uživala v mojem najljubšem filmu. Lučko izklopim. Lahko noč.